Srečno! Zastavo Jugo 65-9. Konje. 70 konjskih moči, 2010-letnik Volkswagen Golf R. Golf 6 R20 iz Hrastnika, ga vozi Kevin Bruhan. Srečno, Kevin! Podbošnik Blaž, ki prihaja iz Domžal, vozi Audi A4 B5, 99-letnik, 280 konjskih moči. Srečno. Konjskih moči. Za njim je štartno številko 75-430 konji, BMW M3 F80 CD Anže. Štartala bosta skupaj.